dobrodošli na Lent 2023. Ne bi bil Lent, če ne bi bilo dežja. Tako da, tudi letos smo pripravili 9 večerov smeha na tem odru tu zadaj v Trinskem dvoru, tako že vrsto let doslej. In letos prvi večer, petek, odpirata Andrija Dobanović in pa Srđan Nolman, stari znanec Lenta. Tako, molim te, can you tell me where are you from? Pa dobro, večer veri gošte, kada danas niti zgradio. Možda sam više uživao nego prije 5 godina, baš je bilo divno i tih, ne znam sve koliko je bilo ljudi u publici, stvarno bili kao da je sve puno, tako da još sam pod utiscima, baš sam uživao. Mi smo dana 2 sata pre nastupa, mi smo bili u fazonu, vidi, nema šanse da bude nastup kako je bilo vreme. Ali kao, ajde da izguramo i eto, svaka čast ljudima koji su došli. Smeh od prve minute do zadnje, res the best sport. Nisam ih poznala, ampak. Polno smeha, balkanski humor je itak najboljši humor. Ne vem, meni je vedno užitek poslušati iz Srbije ali pa njihov humor mi je zelo všeč. Še pridem, definitivno. Ok, včeraj nas je malo pralo, ampak kljub temu vrhunska komedija Srđan Olman in Andrija Dobanović sta super upravila svoj biznis. Malo so imeli marele, ampak vseeno je bilo v redu. Danes se festival Lent seveda nadaljuje, danes je vreme lepše, čeprav ni sonca, kar je v bistvu čist v redu, ne bo tudi dežja. In danes na našem odru outsiderje repete. Že lani so outsideri tu na tem odru nastopali in zbirali denar dobrodelno za Tinko, za deklico, kateri so potem kupili en voziček, s katerim je dosti bolj mobilna, lahko gre z sošolci na izlet, če hoče na pohorje, res super duper stvar je to. In kupili so ga, dejansko ga že ima in danes se bo pripeljala sem in bo tu pred odrom vsem pokazala, kaj je dobla in kaj pomeni dobrodelnost. Tako da obeta se nam ena super, super izkušnja. Dobro večer, Majko! Fantje so se kar potrudili, mogoče niso lih v stroki, ampak na meni je bil dober. Ja, super. Super, zakaj? Ja, zato, ker so dobro štosi. Ponosni smo, da tudi ta direktor je tako živahen, na te naše športnike smo pa tako ponosni. Da, kaj si bude danes mogoče najbolj zapomnil? Ja, kaj, pesico, ne? Kaj ste si mogoče najbolj zapomnili? Tesico. Keramika, granitne kocke, kikiriki, vrči padale, hodok, kokice. Ta dobrodelni koncert, mislim stand-up, ne? To mi je zelo všeč. Zato, ker je bilo malo drugače, ko smo navajeni. Ko pričakujemo, ne ko smo navajeni. Ko navajeni, tak nismo niče se pravega. Kaj si si mogoče danes najbolj zapomnil? Spontanost. Teče. En mikrofon imamo, tak da si ga podajamo. Ok? Če se to, da ne bi lapali, če z druge. Ja, ja. Varnostni ukrep. Vse se poznamo. Nisem imel nekih priprav in sem pač šel po moji dobri stari metodi improvizacije in uporabe švinglcev, malo. Ko ti vidiš reakcije ljudi, ali pa ko ti slišiš, čemu se smijo in čemu se ne, te stisne. Zdaj, zanimivo, na 100 leto se je bil, malo bolj je bil tesen, ne, kot pa lanski. Zdelo se mi je, da je malo težje jih bilo prebiti in seveda ti to slišiš, da mi ne bi slišali tega, da nam bi bilo čisto drugače, tako da živi nastop je vedno bolj problematičen. Naredil sem pa že lani te skupne ploščice, podpisali smo jih in tak suvenir posebne vrste in ga danes pač dobrodelno prodajamo, če še kaj zberemo. Zdaj, a si ga nalepiš na steno oziroma jo nalepiš na steno, je pač to odločitev. Recimo, moja mama ima to za vročo posodo. Well, I think it was fantastic. Everybody was working together. We've grown together as friends. So I think a lot more of the material comes from our
everyday life. It's from the heart. To pomeni, da že prej moji prijatelji so že naredili svoje delo, potem nisem imel nič, samo se smejim in uživam. Hčerke so rekli, ata, nič, nisi govoril in smo se smejali 10 minut. Čeprav, mi to znamo drugače, ne gledaj. Maribor! Šampion! Maribor! Šampion! Maribor! Šampion! Radio City! Delo pa smo si pripravili Perico in Dobja, ki sta že navduševala z eno super predstavo po Sloveniji preteklo leto, letos pa Greta z novo in pisala sta že in napisala sta del nje in danes jo bo to videli in je že razprodalo, kart več ni, karte kar hitro grejo, tako da danes bomo mi uživali, ampak v prihodnje, če gledaš to seveda pravi čas, še med festivalom, preveri, če so še karte, banda predavana, Krešimir Mišek, to je predavanje, potem štirje mušketiri, angleški večer oziroma dve angleški konci, potem imamo Srđana Jovanovića, vse najboljše in pa zadnji večer, še ena predstava, Kriplo zagovor, vse je vredno videti, tako da kupi, pa se vidimo. Robim, ti si mlad in lahko počakaš, tako da veš že, da imajo starejši prednost. Ko bom oktobra 45, lepih okrogih 20, škoda se ni poklopilo z Abrahamom, da je bil 30, začel pa 50, pa zdaj je proznalo Abrahama pa 20 karijere, to je bilo še več. Pri tebi ima človek občutek, ko te gleda na odru, da si kar sproti nekaj zmišljuješ, pa... Tako kot si omenila, včasih, zdaj se malo se vrvleče, ampak zna se tudi včasih spomen stvari on the spot. Tudi na vajih vidiš, ki je zelo hiter in ima zelo zanimiv pogled na problematiko vsega. Med predstavo sem si zapisala, to več ni stand-up, to je izum nove forme, to je stand-up musical. Mi temu rečemo stand-up za kord. Robi je glasbenik, ne, ki zelo izrazit smisel za humor ima. Prejšnjo predstavo, ko sva imela, sva začela s tem, da on pride s kitaro in zapoje. In to je bila njegova ideja. In njegov najljepši del vseh predstav, ko sva jih delala do zdaj, je tonska vaja, na kateri še enkrat nisva probala stvari, ki jo dejansko malo pozve izvajati. Dobro, po pričakovanju, ker poznam si iz televizije oba dva, prišel pa sem predvsem zaradi Petana in nisem razočaran. Pesem o starosti, ker je to pesem za me. Ja, super je bilo. Zakaj pa? Ja, ker sta smešna, res sta bila. Okay. Je kakaj stvar, ki si jo še res zapomnil, tako da izstopa? Ja, to zem zanimivo je komedija pa da pojeta. Ker zanimiva stvar, no, da sta združila to. Lahko samo vprašam, kako ste se imeli, gospod? Ja, super, super, hvala. Zakaj pa? Smešno je bilo, ne? Ja, to na parkirišču, nekoga je na WC. Meni je blagajničarka ful ostala. Se lahko poistovetim.